Ljubljana postaja zelo popularna turistična destinacija, bolj in bolj. K temu je pripomogla infrastrukturna ureditev, kot tudi številne nagrade, ki jih je Ljubljana prejela, kot naprimer European Green Capital, Bike Friendly City, Family Friendly City. Tako da to je neka osnova tudi za naš hotel, lepa popotnica. Poleg tega kongresni centri, gospodarsko razstavišče, Cankarjev dom in drugi večji kongresni hoteli v Ljubljani privabljajo tudi številne asociacije, tako da se nekako enakovredno razvijata tako kongresni poslovni turizem kot tudi počitniški. Pred recimo 10 leti je bila Ljubljana zelo sezonska, se pravi od mogoče novembra do aprila je bilo tako konkretno zatišje, pa potem poleti tudi. No, zdaj se v bistvu te sezone vedno bolj izravnavajo, ima v bistvu tako promocijsko vedno več sredstev namenjajo lokalne turistične organizacije oziroma ministrstva za promocijo turizma, vedno več se vlaga tudi v luksuzni turizem. Ljubljana, Slovenija sta prepoznavni kot luksuzni destinaciji v smislu, da se redefinira ta pozicija luksuzna. Luksuz je danes to, da se počutiš nekje varno, da piješ kvalitetno vodo iz pipe, da se sprehajaš sredi noči po ulicah in to je v bistvu vse tisto, kar nekak vleče k nam tudi tiste turiste, ki morda pred leti niso pomislili na to destinacijo. Sicer pa naši gostje večinoma prihajajo iz držav, do katerih ima Slovenija direktne letalske povezave oziroma dobro cestno infrastrukturo, hkrati pa opažamo recimo tudi trend overseas gostov, te so znani kot zelo brand loyal, kot rečemo, se pravi zvesti blagovnim znamkam in tukaj nam bo vsekakor pomagalo, da pripadamo taki uveljavljeni hotelski verigi, kot je Intercontinental, ki ima preko 100 milijonov zvestih članov zvestobe.